Zdravo, evo, novi video, Nacu Network. Prvo, evo, novo leto, 2018. Verjetno ste že uživali skozi novo leto, Božič in tako dalje. Pa še boste uživali, ne? No, v glavnem želimo vse najlepše, torej, optimizem, dobra volja, uživancija, puno penes, dobro, puno denarja, naj vam bo. Po domače penes, ja. Pa tako, glavnem, vse najlepše, najboljše in tako dalje. In ajde, da preskočimo na današnji video. Današnji video pa je o omrežjih, kako priključiti in kako skonfigurirati omrežje. Glavnem, te osnovne informacije. Če vas zanima, evo, za nekaj trenutkov začnem, pa se naučite. Omrežja se v glavnem koristijo za internetni dostop, vendar jih lahko uporabljate za veliko zadev, kot na primer gledanje YouTube videov, igranje večigralskih iger, pogovarjanje s prijatelji in veliko drugih zadev. Lahko tudi uporabljate za deljenje datotek, na primer datotek oziroma fajle, ki so kot dokumente, slike, zvoki, videi in podobno, lahko se prenašajo med omrežnimi napravami, kot je naprimer televizija oziroma pametna televizija, namizni računalnik, tablični računalnik, pametni telefon in lahko jih tudi pošiljate preko interneta, naprimer preko kake elektronske pošte, spominov v oblaku, Facebooka ter preko veliko drugih servisov. Kot verjetno že veste, poznamo žična in brezžična omrežja. Žična omrežja uporablja omrežne kable za povezavo med napravami. Na enem omrežnem kablu lahko povežete maksimalno dve napravi. Največkrat se na eno stran omrežnega kabla priključijo naprimer namizni računalnik, prenosni računalnik, pametna televizija ali pa kakšna druga podobna naprava. Na drugo stran omrežnega kabla pa priključimo naprimer kaki modem, usmerjevalnik oziroma router oziroma router, pa potem lahko tudi kaki preklopnik oziroma stikalo oziroma switch in tako dalje. Zapomnite si, da za direktno povezavo med dvema računalnikoma potrebujete crossover oziroma križni omrežni kabel. Ti kabli se tudi koristijo za povezavo med dvema switchema oziroma dvema stikaloma. Ampak v večini ostalih primerov pa potrebujemo navaden omrežni kabel imenovan stray omrežni kabel, ki v prevodu pomeni direkten. Vedite samo to, da vsi omrežni kabli se imenujejo patch kabli. In če naprimer nekomu rečete, da želim patch kabel, večinoma bodo razumeli, da potrebujete navaden kabel. Za več informacij pa kliknite na povezavo, ki se nahaja pod tem videom v opisu. Brezžična oziroma wireless omrežja ali kratko Wi-Fi oziroma Wi-Fi uporabljajo brezžičen radio signal za povezavo med omrežnimi napravami. Torej, fizični kabli so popolnoma nepotrebni. Brezžična omrežja so generalno manj stabilna od žičnih omrežij, vendar danes je tale razlika že zelo majhna, ali pa je ni. Več informacij o omrežjih in internetu si lahko pogledate v mojem prejšnjem videu tega serijala Računalniške osnove, kjer lahko najdete povezavo v opisu tega videa spodaj ali pa kliknete na tem videu zgoraj desno. Brezžična omrežja lahko najdete na veliko mestih, kot so naprimer bari, restauracije, hoteli in podobno. Večina brezžičnih omrežij je zaščitena s geslom, kar pomeni, da potrebujete geslo, da se lahko prijavite v to omrežje. Geslo lahko pridobite od omrežnega administratorja oziroma upravljalca direktno ali pa od nekoga, ki že ve to geslo. Na nekih omrežjih pa morate plačati, da lahko uporabljate internet.
Na nekaterih napravah, kot je prenosni računalnik, potrebujete vključiti brezžično mrežno kartico, da se lahko sploh povežete na bilo kakšno mrežje. Ampak v večini primerih je že privzeto vključeno. Če ne veste, kako to narediti, samo preberite navodila za uporabo vaše naprave. Najprej moramo poiskati ikonico za omrežje in internet, ki se nahaja nekje zraven te ure spodaj v upravilni vrstici. Sedaj, tale ikonica lahko izgleda na veliko načinov. Zato sem vam pripravil tu tele ikonice, da vidite, kako vse lahko izgleda tale ikonica. In tukaj jo imam. V primeru, da tele ikonice ne vidite nikjer tukaj, kliknite samo na tole puščico in ikonica je tukaj. Če kliknemo na ikonico, vidimo razne neke osnovne podatke. Naprimer, povezani smo na žično omrežje, imenovano Aconetr, vendar imamo možnost povezati se na bilo kakšno brezžično omrežje od teh dveh. Sedaj je pa naprimer, za primer, da vam pokažem, če odklopim mrežni kabel, vidite, to omrežje izgine. Sedaj pa se lahko poveže na bilo kakšno omrežje brezžično, naprimer. Pa kliknem to in spostavi povezavo. Sedaj povežete se lahko na dva načina. En način je, da samo vpišete geslo, ki je za tole vaše omrežje, če pa je omrežje brez gesla, pa se bo avtomatsko povezalo brez da bilo kaj vpisujete. Druga možnost pa je, da kliknete tipko VPS na samem usmerjevalniku oziroma modemu. Tale tipka pa se nahaja na zadnji strani tega usmerjevalnika. Nekje zraven tipke za vklop in sklop, za tam, ko je napajalni kabel, tam priključki, v glavnem tam nekje se nahaja. Če ne veste, kje se nahaja, pa si poglejte v navodila tega usmerjevalnika. Vendar si zapomnite, da samo nekateri routerji oziroma usmerjevalniki omogočajo tole funkcijo VPS. In sedaj bom kliknil samo naprej, ker se bom kar povezal direktno z geslom, malo počakamo in to je to, povezano. Da preizkusimo, če internet deluje, odperemo bilo kakšen internetni brskalnik, gremo naprimer na YouTube oziroma na bilo kako spletno stran, pa kliknemo na neki video, toliko samo da vidimo in deluje, super. Če želite več informacij o trenutnem omrežju, o karticah, o to, pa samo kliknete na omrežje, kliknete na nastavitve omrežja in interneta in tukaj imate pod stanjem, naprimer, da je vaš prenosni računalnik povezan na žično omrežje in je povezan na internet. In tukaj se lahko lastnosti pregledate, za brezžično mrežje nastavite vse, kaj želite. Bom odklopil kar hotspot 2, ker ga ne potrebujem. Tudi za internet oziroma žično mrežje. V glavnem veliko zadev si lahko ogledate. Do tega okna lahko pridete tudi na drugi način. Torej greste start, nastavitve in omrežje in internet kliknete. To je to. Naprimer, na omrežje, ki se želite vzpostaviti, zahteva, da morate vpisati neke one številke, pa piše IP, pa maska, pa DNS, pa neke zadeve, ne skrbite. Samo toliko, da vam povem, naprimer IP pomeni internet protokol, oziroma internetni protokol. To je dejansko naslov vašega računalnika v tem omrežju. To je vsaki računalnik, vsaki modem, vsaki usmerjevalnik, vsi ti imajo svoje te naslove, IP. Kako to spremeniti? Čisto preprosto, oziroma pisati mi se neče. Samo kliknemo na Wi-Fi, oziroma Ethernet, čisto vseeno. Kliknemo na središče za omrežje in skupno rabo. Kliknemo spreminjanje nastavitev kartice. Samo toliko, da vam še pokažem, je tukaj vidite vse omrežne kartice, ki so vam na voljo v vašem računalniku. Kot vidite, nisem povezan na internet oziroma žično omrežje, ter nisem povezan na Bluetooth omrežje. Sem pa povezan preko Wi-Fi-ja oziroma brezžičnega omrežja. Sedaj,
Preko omrežne kartice, ki se povezujete na to specifično mrežje, ki morate vpisati te podatke, kliknite desno miškino tipko in kliknite lastnosti. In sedaj pride ena taka caka mala. Morate vedeti, če imate IP verzije 4 oziroma internetni protokol verzije 4 ali verzija 6. Kako to izvedete? Tukaj spodaj sem vam kar prilepil dva naslova. IP verzija 4 in IP verzija 6. Toliko samo, da vidite kot primer, kako izgledata. Če vzamemo IP 4, kot vidite, imate 4 sete številk, ki so ločene z piko. Če pa imate 6, pa kot vidite, je v osnovi čisto drugačen naslov. Torej, v našem primeru, če se spomnite, je prvi IP verzija 4. Zato bomo dvokliknuli na IP verzijo 4 na hitro, ali pa samo kliknete na 4, pa kliknete lastnosti, čisto vseeno. In sedaj v tem oknu pa samo kliknemo uporabita naslov IP in tukaj samo vpišemo. Tukaj na 68.1.100. Zdaj, v vašem primeru vpišite vaše podatke, ki so pač potrebne. Samo naj vam še omenim je to, da vaš računalnik ima mogoče eno IP adreso za brezžično mrežje. Potem, naprimer, če se priklopite na žično mrežje, je že takoj druga IP adresa. To so zdaj te različne zadeve. Naprimer, modem, ki je dejansko povezava, ki je oziroma posrednik med zunanjo linijo, ki gre do vašega ponudnika internetnega, ter vašim omrežjem. Naprimer, tam pa imamo dve različni IP adresi. Zakaj? Ena IP adresa je za zunanji internet, ki ga pridobite direktno od vašega internetnega ponudnika. Notranja IP adresa pa je za vse naprave, ki so znotraj vašega lokalnega omrežja. Torej, vsi računalniki, vse pametni telefoni, ki se povezuje na to omrežje, se povezujejo na tale IP adreso. In kliknem naprimer maska pod omrežja in kot vidite, pri maski se avtomatsko izpolnijo že te številke. V vašem primeru, da je bilo kakšna številka drugačna, samo dvokliknete gor in spremenite na kaj želite. Ampak bom v mojem primeru vrnil nazaj na to. Privzeti prehod, to tudi vpišete. In ko so se vpisali vse te podatke, samo kliknem v redu in to je to. Če želite izbrisati te podatke, naprimer se povežete na neko drugo omrežje, spet samo gremo nazaj v to okno in obkljukamo, da samodejno se pridobijo podatki. Kliknem v redu in to je to. Dejansko, ko ste vpisali IP adrese, pa maska, pa to, lahko spet tudi preverite, če imate internet in to je to. Še ena stvar, samo da vam povem, je to, da nekatera omrežja zahtevajo, da se še posebno avtorizira vaš, na primer, prenosni računalnik v tem specifičnem omrežju. Torej, na primer, tale je omrežni administrator, oziroma delodajalec, oziroma kdorkoli, vam da neko naslov neke spletne strani, te pa samo odprete in spletni brskalnik, vpišete naslov gore, in samo sledite navodilom na tej strani. Kako to naredite, vam ne morem pokazati, ker nimam te možnosti, vem, da ne skrbite. Sploh ni težko to narediti. No, v glavnem, če kaj niste danes razumeli, če vas kaj zanima, če želite kaj vprašati, če želite samo nekaj napisati, pogovarjati, karkoli, samo pišite vse dole v komentarjih. In to je to. Uživajte. Uživam. Adijo. Če vam se dopadel video, lajkajte ga. Seveda, komentirajte video. Delite ta video z prijatelji, poznanci, tako dalje. Da se sliši beseda daleč na okrog. In seveda, naročite se na moj kanal za več videov.